Torej, gospod Pidec, danes je izvršni odbor, kakšna je bila razprava, kaj se je dogajalo, ste torej kandidatka za predsednico stranke Desus? Ja, torej danes na izvršnem odboru je bilo skladno že z prejšnjimi informacijami, ki ste bili tudi deležni, smo bili vsi trije kandidati pozvani, da se predstavimo, seveda, da predstavimo svoje programe, svoje poglede na vodenje stranke in da tudi seveda odgovarjamo na tista odprta vprašanja članov izvršnega odbora in pa predhodno seveda na predlog komisije, ki je imela določene zadržke, smo seveda to tudi storili. Kako pa komentirate izjavo kadrovske komisije Desusa, torej, da vaša kandidatura izpolnjuje vse pogoje, ampak da imajo do nje zadržke, nič kaj optimistično, ne? No, vse o tem govorim, da so v bistvu imeli glede formalnosti brez zadržkov, glede vsebinskih zadev pa določene pomisleke, zato so nas tudi povabili na to sejo izvršnega odbora, ki je potem potrdil vse kandidatne liste, tako za kolektivne organe, kot tudi za individualne. Mi smo seveda na ta vprašanja odgovorili in kot rečeno na koncu bili vsi trije potrjeni in tudi vse kandidatne liste so bile na izvršnem odboru potrjene za tudi druge organe stranke, torej sedaj jih na koncu seveda obravnava še svet stranke. Pričakujete umazano kampanjo, glede na to, da se je tudi že v tem času kar nekaj perila opralo v javnosti, ste se kandidati o tem kaj pogovorili? Predvsem si je ne želim umazane kampanje. Jaz mislim, da je umazana kampanja nekaj, kar je slabo predvsem za našo stranko. Tega seveda jaz mislim, da se ne želi noben od kandidatov, kajti ne nazadnje. Jaz verjamem in upam, da nam je isti cilj, da seveda se stranka krepi in da stranka ohrani dobro ime. In jaz mislim, da kakršnekoli osebne diskreditacije niso dobro Desusa, zato seveda jaz se jih bom po svoji strani seveda izogibala, v kolikor pa bojo z druge strani kakšne diskreditacije, pa seveda se bo potrebno predvsem obraniti. Na koncu bodo odločali delegati, imate mogoče preštete, v torek ste rekli, da ne, da boste šli po demokratični poti, pa vendarle približno veste, kdo vas podpira znotraj stranke. Pravzaprav nimamo niti potrjenih še delegatskih list, torej danes jih je potrdil prvič izvršni odbor, glede na to, da smo pač pričakovali še tudi kakšne koli nasprotovanja ali pa nove predloge, jaz do tega do zdaj nisem preštevala, je kot že rečeno zadnji čas, danes še enkrat ponavljam, jaz mislim, da ni ključ v tem, da se preštevamo zgolj po delegatih, čeprav oni na koncu seveda bojo odločali, jaz predvsem pričakujem in si želim ene možnosti demokratične izbire, ki seveda naj temelji na tem, kakšne programe bomo predstavili in kakšne poglede na vodenje stranke in seveda na to, kje stranko želimo videti, na kakšen način ukrepiti prihodnje, se naj delegati tudi odločajo. Kje pa vi vidite to razliko z zdajšnjim vodenjem, torej kakšno je vaše drugače mnenje glede vodenja stranke Desus? Jaz predvsem ne želim kritizirati preteklega vodenja, ne nazadnje, jaz sem članica stranke od leta 2016, jaz predvsem želim ponuditi neko svojo obliko vodenja, želim si, da je predvsem zelo demokratična, vključujoča, jaz vem in verjamem, da v stranki je veliko ljudi, ki imajo bogate pretekle izkušnje, ki imajo znanje na svojih področjih in seveda verjamem, da skupnimi močmi lahko naredimo uspešno zgodbo. Seveda si pa želim, da v stranko pristopijo tudi še kakšni ljudje, ki bi se eventualno želeli ponuditi sodelovanje in pa znanje in predvsem vidim to v obliki enega demokratičnega procesa, ki seveda verjamem, če ne bi svoje gastrinje na kandidaturi tudi podala, da lahko to stranko v prihodnosti samo še ukrepi. Samo še eno podvprašanje, kar se tiče vaše funkcije in sicer v tednih naj bi bil končan notranje nadzor na upravi za varno hrano glede obveščanja glede tistih aditivov v mesu, a lahko mogoče kaj že tem poveste? Torej, za petek smo napovedali novinarsko konferenco, jaz verjamem, da ste vsi povabljeni na njo. Jaz seveda z ugotovitvami notranjega nadzora moram in želim najprej seznaniti vodstvo uprave, potem bomo na tem diskutirali na svetu za varno hrano, ki je sklican za petek, takoj po svetu za varno hrano, pa bomo seveda seznanili tudi medije in preko vas seveda javnost. Pričakujete, da lahko so kakšne posledice te vaše kandidature za predsednico stranke, če ne boste zmagala?
Jaz predvsem staj svoj fokus usmerjam v januar, v to seveda, da na volitvah uspem, v kolikor ne uspem, jaz sem že večkrat dala eno prispodobo življenja teče naprej. Torej, jaz si želim še naprej ostati ministrica v primeru, da volitev ne dobim. Če volitve dobim, seveda želim korektnega in dobrega sodelovanja z vsemi prihodnje, tudi z svojima protikandidatoma, predvsem pa kot rečeno, nijem nobenih zadržkov, da ostanem naprej ministrica, to kar počnem. Nam zdaj, jaz mislim, da dobro in kar želim početi tudi v prihodnje. Nekaj šel čašo, pa gašo. Ja, ne vem, ne vem. Po štirih je tiskovna konferenca, po mojem noter. Ja, da bo 18. januara ob 10. uri kongres stranke Desus. Potrdili smo vse kandidatne liste, potrdili tudi delegate, tako da moram reči, sem zelo zadovoljen, se je tudi potekala zelo mirno. Predtem smo imeli izvršni odbor, ker smo se vsi trije kandidati za predsednika stranke predstavili in potem je tudi izvršni odbor posredoval pač te kandidature svetu stranke in svet stranke jih je potrdil. Torej vsebinski zadržkov, kar se tiče drugih dveh kandidatov za predsednika, ni. Pa vseh nikoli ni bilo. Kadrovska komisija je ugotovila, da vsi trije izpolnjujemo formalne pogoje in to je bila dezinformacija. Jaz ne vem, kdo je to širil, da sta dve kandidature blokirane. Kadrovska komisija je samo izrekla pomisleke in sicer glede kandidata, ki je šele v mesecu novembru postal član stranke Desus in ga nihče ne pozna, je prav pač, da ko organi odločajo o kandidatih, da se seznanjajo, kdo kandidira. Glede ministrice Aleksandre Pivec pa veste pač, kakšna je situacija, ni na stranki, da to ocenjuje. To bodo pač pristojni organi ocenjevali, mislim, pristojni državni organi, če je karkoli narobe. Kot pa veste, moja izjava glede te zadeve pa je, da je men minister Počivalšek zagotovil, da je vse v redu s to zadevo, gre za projekt SRIPT. Tudi sama ministrica pravi, da ni nobenih nezakonitosti. Jaz moram reči, da ne poznam toliko podrobno teh stvari, da bi jih lahko komentiral. Moram pa reči, da je bila tudi dezinformacija, da ne bi jaz te stvari lansiral. Poglejte, ko je bila dana ovadba, sem bil strani STA-ja in tudi nekaterih drugih medijev poprašan za stališče, tudi mislim, da je Požar Report zahteval, da se opredelim do teh stvari. In sem povedal to, kar sem vam že povedal, da pač minister Počivalšek in pa ministrica zagotavljata, da je vse v redu in to izjavo sem tudi ponavil. Tako da tukaj je šlo za neka potikanja glede teh stvari. Gospod Rjavec, pred 14 dnevi ste dejal, da vas rezultat na kongresu ne skrbi, da ste že velikokrat se izognili, pa s tem je tudi danes po teh dveh organih stranke razmišljate podobno? Poglejte, bomo videli 18. januarja bo kongres. Jaz se počutim, da bom premagal vse te ovire in pasti, ki se nastavljajo. Vidim, da je velik interes zlasti strank v koaliciji in v opoziciji. Naprimer, ko je bila nujna seja odbora za kmetijstvo in pa gospodarstvo, se več razpravljali o Karlu Rjavcu kot pa o temi. S tem, da poslanec Tomaž Lisec iz SDS-a je pa zelo jasno povedal, da bi raje videl za predsednika stranke Desus Aleksandro Pivec kot pa Karla Rjavca. Kar se pa tiče namigovanj, da bi bil predsednik vlade tudi vključen v to zgodbo, pa lahko samo to povem, da jutri imamo koalicijo, mislim, da je jutri četrtek, ja, dnevi hitro minevajo,
mislim, da bi bilo dobro, da imamo en oseben pogovor in da tudi te stvari razčistimo. Kar se tiče kampanje pred kongresom, kakšno pričakujete? Že zdaj se je nekako zdelo, da so razmere znotraj Desusa precej razgrete. Ne, poglejte, to je nekaj posameznikov, ki so stalno nezadovoljni, malce odstopajo, potem jih srečaš po drugi funkciji, da že spet sodelujejo v organih stranke. Jaz ne bomo nobene posebne kampanje, tudi ne potrebujem. Pač pripravil bom svoj program, poročilo o delu in kakšna je vizija vodenja stranke z moje strani. Moram pa povedati, da na svoji predstavitvi sem tudi to delno danes predstavil. Gospod Erjave, če zmagate januarja, bo še prostor za gospod Pivča bo v vladi? Poglejte, to ni vprašanje za me, to je vprašanje za predsednika vlade. Če ni nič nezakonitega, ne vidim razloga, zakaj ne bi nadaljevala z delom. Hvala lepa. Hvala. Nekaj zadržali. To bomo pa zdaj videli po reku seji sveta. Svet je tisti, ki odloča. Na vprašanja širimo zbor, upam, da sem odgovoril. Zdaj bomo pa videli, kaj je seveda svet stranke odločil. Kakšno kampanjo pričakujete? Ja, upam, da fair, pa predvsem upam, da bomo debatirali o programih oziroma, da bomo dejansko debatirali o problemih upokojencev in da bomo dejansko se tudi potrudili pa poiskali rešitev tudi za trenutne upokojence, torej ti, ki so zdaj upokojil, pa seveda tudi naša generacija, ki odhaja upokojne, ker konec koncev treba se zavedati, res smo starajoča družba, ampak če seveda tudi, če bomo imeli denar, pa mladine v Sloveniji ne bo, tudi ta denar nam ne bo nič pomagal. Ne. To se že sedaj tudi kaže po bolnicah, po domovih za ostarele, ker dejansko imate denar za programe, ampak programi ostajajo nerealizirani, ker manjkajo zdravniki, manjkajo medicinske sestre, manjka praktično vse osebje. Ne. To je pač kruta realnost. Veliko se šušlja, da gospod Karel Erjavec preko svojih šefov pokrajinskih odborov že štima svoje delegate, torej tiste, ki bodo dejansko odločali o tem, kdo bo prihodnji predsednik Desusa. Kako to komentirate domnevno mešetarjenje oziroma preštevanje nastavljanja svojih delegatov? Tako bom rekel, jaz sem relativno novi v tem poslu, kot se temu reče. Zdaj, kaj gospod Rjavc počne, je njegov problem. Verjamem pa na koncu, da konec koncev bodo verjetno delegati le glasovali za neko lepšo prihodnost, ker konec koncev se ne bojo glasovali samo o sebi. Ne. Glasovali bodo tudi o politiki za svoje vnuke, pa za svoje otroke ali pravnuke, ne. Ker vendarle se je konec koncev treba je reševati tudi probleme mladih, ker če mladih ne bomo rešili, tudi stari ne bomo imeli tega nič. Ne. Torej, vsekakor, kar bo najbolj nujno in s čemer bom tudi nastopil na tem, bom rekel, volilnem delu, je seveda dosega novega medgeneracijskega sporazuma, nekega novega dogovora v tej družbi, s katerim bomo vendarle tudi dosegali, da bojo mladi začeli ostajati v Sloveniji, da bojo videli neko perspektivo v Sloveniji in da bomo mogoče s celo skupnimi močmi obrnili to starostno piramido. Kaj ste pa vi morali razlagati danes, ste se morali zagovarjati, ker ste šele prišen član Desusa, nimate pedigrena tega strankarskega? Tako vam rekel, zanimali jih je pač osnovne informacije, tako da kakšnih večjih povpraševanj ni bilo oziroma nekih večjih vprašanj, razen da sem se predstavil, kdo sem, kaj sem, od kje prihajam, pa ena vizija tudi delovanja stranke, nekih, bom rekel, vsebinskih vprašanj se strani članov izvršilnega odbora ni bilo, tako da nekje 15-20 minutih je bila ta moja predstavitev zaključena. Upam, no, se pravim, da sem nekako te člane izvršilnega odbora pripričal oziroma, da sem jim pač odgovoril na njihove dvome. Sam si pač tejem v prednost to, da res nisem bil še v nobeni stranki in da vendarle sem zdaj, glede na to, da se tudi sam približujem tej stranki Desusa po letih, ne, da je počasi čas, da mogoče
se tudi v politiki stvari v Sloveniji spremenijo in da si tudi mi sami, bom rekel, poskrbimo za eno varno starost. Ste se pa zato odločili to potezo zaradi tega, ker niste zadovoljni z načinom vodene stranke, kot jo vodi Karl Erjavec? Ne, to nisem niti o tem razmišljal, kot sem že omenil, jaz ne proti gospodu Erjavcu, ne proti gospe Pivčevi, nimam nič osebno. Ne. Odločil sem se za kandidaturo, ker kot občinski svetnik na terenu vidim, da praktično v tej stranki res manjka malo več posluha za starejše ljudi, oziroma tudi sam vidim, ne, sej lahko se pogovarjamo o povišanju pokojnin, ne, ampak če pogledate na drugi strani, da se vam istočasno, ne vem, tu povišamo pokojnine za 7 evrov, ne, ali pa 6 evrov, ne, istočasno se pa recimo, ne vem, odvoz smeti podraži za 10 ali pa 15 evrov, ja, oprostite, potem je tudi teh 7 evrov pesek v oči, ne? Tako da tudi sam kot občinski svetnik na Jesenicah vidim, da je treba stvari nekoliko drugače pristopiti, da je treba mogoče za te upokojence vseeno malo več narediti v tej državi in da na nek način tudi res naredimo eno prijazno državo, tako kot smo si pač nekako zaželeli takrat, ko smo v 90-ih letih pač začeli graditi to Slovenijo. Sam sem imel, bom rekel, to čast, da sem dejansko 89 začel delati kot mladi pravnik v tej državni upravi. Videl sem, kako se nova država gradi in želel bi si, da bi dejansko ta javna uprava imela zopet en tak entuzijazem, kot je bil takrat in s takim entuzijazmom, kot smo takrat delali, ko smo vodili projekt osamosvojitve in pa projekt približevanja Evropske unije. Hvala lepa. Vici, to je voduško pred kamero stopno na meni pismo. Jaz ne vem, spoha, razumeš, jaz sem gledal, vse si videl, kako sem stala stala, spoha ne vem, kjer je razumeš. Ne vem, kjer me jera, razumeš, kjer je strani. Dere, res, en, dva. Ena, dva. Ena, dva. Ena, dva.